Dragi gledalci in gledalke, dragi obiskovalci, tukaj na parkirišču mariborskega Eleklerka en prav lep pozdrav in dobrodošli v naši prav posebni polki in majolki. Ja, tudi letos smo z našo daj organizirali tekmovanje harmonikarjev. Že lani smo bili skupaj z vami in bomo tudi letos. Zato bi najprej dali en velik aplavz za našega gostitelja, prevozništvo Joco, preko katerega delamo tudi letos to tekmovanje harmonikarjev. Ja, danes se je tukaj zbrala kar velika množica vseh tistih, ki radi igrajo harmoniko. Lahko rečemo, da je frajtonarica pravi ljudski inštrument. Pa čeprav, če pogledamo zgodovino, ne izhaja frajtonarica ravno iz Slovenije. So jo pa prinesli v Slovenijo in smo jo vzeli za svojo. Danes se bo tukaj predstavilo kar nekaj kandidatov. Najprej v predfinalu oziroma v predtekmovanju, potem pa bomo izvedli še finale. Tako da, dragi gledalce in gledalke, ostanite pri televizijskih sprejemnikih in spremljajte in navijajte za svoje. Sedaj pa so na vrsti harmonikarji. Še prej pa se bom takole predlagam, da najprej spoznamo komisijo. Komisija, ki je danes tukaj z nami. Dajmo jim en velik aplavz najprej. Takole, pa spoznajmo še komisijo. Najprej je tukaj, pa dame imajo prednost, ne? Cvetka Kocjan. Prihaja iz Ormoža, predsednica kulturnega društva Klopotec. Ima velik posluh za glasbo in večkrat tudi sama prireja srečanja domače glasbe. Dobrodošla med nami. Takole pa, če gremo do najstarejšega, Jože Gostiša je z nami, prihaja iz okolice Vrhnike. Harmoniko pravi, da že igra že skoraj več kot pol stoletja. Ja, zanimivo. Je član ansambla Dolomiti, tudi samostojni glasbenik, no zdaj harmoniko takole igra bolj kot ne le še za svojo dušo. Dobrodošel med nami. In pa tukaj imamo še glasbenika, spoznali smo ga malo prej, Jan Knez prihaja iz morja, oziroma točno rečena iz kraja morje v občini Rače Fram. Je glasbenik že od malega in že kar nekaj časa samostojni pevec. Jan, dobrodošel v naši družbi. Komisija bo ocenjevala muzikalnost, ritem, tehnično izvedbo in izbor skladbe ter nastop posameznika. Vsak tekmovalec bo najprej v tekmovanju zaigral eno pesem, trije iz vsake skupine, kot smo že ugotovili, imamo danes dve starostni skupini, se uvrsti v finale, torej bomo imeli šest finalistov in takole bo v finale, pa boste zaigrali tisto pesem, ki ste jo drugo napisali na prijavnici. Tako bomo dobili tudi absolutnega zmagovalca, ki ga bo določila komisija, in pa zmagovalca občinstva, ki ga odloči občinstvo. Kupončke za glasovanje boste našli pri naši zapisnikarski mizi. Tako, in mi bomo začeli s tekmovanjem harmonikarjev. Najprej tukaj k sebi v mojo družbo vabim Aljaža Zlodeja. Aljaž, pridi takole tukaj v mojo družbo, bova kako povedala. Prihajaš odkot? Z Vitanja. Prihajaš iz Vitanja, super.
Slišal sem, da si prijatelj s Pogladiči, je to res? Ja. Zdaj, a tako šel v penzijo od Pogladiča, ga boš ti nadomestil, ali kako? Ja, mogoče pa res. No, mogoče pa res, ja. Zaigral pa boš pesem Slavka Avsenika, Polka na okrog. Povej, rad igraš Avsenika? Ja. Rad igraš, super. Komisija, tamle si zapišite ime Aljaša Zlodeja. In imamo prvega tekmovalca, prihaja iz Vitanja. Je takole, pa smo prebili led, dajmo Aljažu en velik aplavz. In gremo naprej k prvemu ženskemu nastopu. Amadeja Ploj je z nami. Amadeja, zdravo, kako smo? Super. Super si? Super, dobro. Malo povej o sebi, odkot si. Ja, se že vse vejo, sem z Maribora. Se že vemo, smo z Maribora, super. Kaj še? Ja. Ne vem, imaš kakšnega fanta? Ja, valjda. Valjda, super, dobro. Zdaj smo zvedli o tebe vse. Si iz Maribora in sem slišal, da imaš divjo kri. Ja, res je. Super. Imaš rada vandrovce? Ja. Imaš, dobro. Zdaj mislim, da ti bodo rešili vandrovci čas, da boš zaigrala njihovo pesem Divja kri. Izvolj, Amadeja. Thank you.
Takole, tole je bila Amadeja. Gremo naprej z našim tekmovanjem. Ja, sedaj pa lahko pride tukaj v mojo družbo že Ben Maj Gašparič, ki je, aha, tamle na koncu, super, na stari znanec, ja. Igra pri zelo stari skupini, to zato, da jim potem popravi povprečje. Kako si? Dobro. Si dobro? Ja. Super. Ben, povej mi nekaj, takole, ko te ljudje takole srečujejo, taki gledajo po televiziji, kaj povejo? Ja. Ti samo jaz znaš povedati? Aha, dobro. Kdo je tvoj učitelj, to mi povej? Moj učitelj je Franc Štuhec. Aha, iz Ormoža? Ja. Ja, dobro, v redu. Očitno nam ne boš kaj veliko povedal. Zaigral pa boš en lep valček Slavka Avsenika. Je tako, kako pa je naslov pesmi? Prelepa zelena begunščica. Prelepa zelena begunščica in Ben Maj Gašparič. Izvoli, Ben Maj. Pa imamo še eno žensko kandidatko.
Lahko rečemo staro znanko, že lani je bila z nami Danaja Grebenc. Danaja, izvoli. Kako si, Danaja? V redu. Si v redu? Lani si bila, mislim, da druga, če se ne motim, pri nas na tekmovanju? Tako je. Malo, čist malo ti je zmanjkalo. Misliš, da bo letos boljše? Nikoli ne veš. Nikoli ne veš, ja, imaš prav. Kar zaploskajte, ja seveda. Pogumna punca prišla v taki upravi kot jaz, nama je danes malo roče, a ne? Še kar ja. Aha, dobro, ja. En lep valček boš sedaj zaigrala. Pogled na peco. Povej še za vse tiste, ki ne vedo, kje pa je ta peca. Pri nas. Pri vas? Aha, dobro. Pri vas, tam na Koroškem. Dobro, super. Veliko sreče in zaploskajmo Danaji Grebenc. Novo v Mariboru. Trgovina, servis in rezervni deli kmetijske mehanizacije Hojnik na parkirišču Elekler. Akcija vrtnih kosilnic, parkovnih traktorjev, motornih žag in ostalega programa znamke Stiga ter profesionalnih motornih žag Jonsere. Več informacij na telefonu 040 343 800 ali na hojnik-maribor.si. Možnost nakupa do 12 ali 24 obrokov s kartico Diners. Osvežitev si želite, v bar Naomi odhitite.
verjetno najcenejši bar v mestu, na Tržaški cesti 23 v Mariboru. Osvežilne pijače, okusna kava in alkoholne pijače, prijazno osebje. Posedite lahko tudi na veliki terasi, nazdravite pa lahko tudi v notranjosti lokala. Dobimo se na kavi v baru Naomi na Tržaški 23 v Mariboru. V Šentilju na Mariborski cesti 43 vas pričakujejo v prelepem ambientu pizzerije Paviljon. Nudijo vam več različnih vrst odličnih pic iz krušne peči. Svojim strankam pa pripeljajo pico tudi na dom na relaciji Pesnica Kungota Šentil. Za vas so odprti vsak dan med 10. in 22. uro. Lepo vabljeni v pizzerijo Paviljon v Šentilj. Modra jeklenka, modra odločitev. Najbolj ugodne jeklenke za samo 18,95 evra. Za področje Štajerske, Koroške, Prekmurja in Prlekije. Pripeljemo vam jo tudi na dom. Pokličite nas na 051-605-314. Veselimo se sodelovanja z vami. Modra jeklenka, modra odločitev. Ja, in takole, da Naja je bila z nami v lepa, lepa pesmica in ja, bomo videli, kako se bo letos uvrstila. Zdaj pa, da malo povprašamo tamle komisijo, kako kaj vse skupaj poteka, bo Cvetka malo povedala, ja. Jan, ti boš dost potem govoril, tukaj na odru, ja. Ja, mi poslušamo zelo natančno, ocenjujemo, kaj zelo smo natančno. Ocenili, zelo natančno, tako, super. Kaj smo ocenili in kako smo ocenili, bomo pa povedali na koncu. Ja, ja, to ja, vem, za vse to enako. Verjamem, ja, ja, kakšni so bili do zdaj tekmovalci? Tekmovalci so bili zelo dobri, moramo jih pohvaliti. Mislim, tudi izbor skladbe so dobri, ni bil slab, ne, tako da smo kar zadovoljni, ja. Dobro. Pogrešamo edino malo nasmeške. Malo nasmeške, da Naja se je smejala prej. Ja, in nismo ja. Rekli pa, za tako koga. Gor stopenje, ja, so se tudi smejal. Tudi, ja, tudi. Vidiš, ja. To, tako, tako, bomo stali za tem, da... Da se smejijo, ste slišali harmonikari, smejati se je treba, ja, kamere vas snemajo. Gremo pa naprej mi. Hvala lepa komisiji, pridno spremljajte še naprej vse skupaj. No, naj povem, da komisija vse harmonikare ocenjuje z ocenami od 1 do 10 in da mislim, da manj kot 4 še niso zapisali ocene. Super. Dobro, gremo naprej. Filip Višič iz Ruš je z nami. Kje si, Filip? Filip, kar pogumno, takole, ja. Kako si? Vredi. Vredi si? Te kaj strah? Ne. Ni te strah, no vidiš, super. Filip, koliko pa si ti star, povej? 9. 9 let si star. Prihajaš iz Ruš. Kdo pa je tvoj učitelj? Mitja Klemenc. Mitja Klemenc je tvoj učitelj, o, super. Pa je kaj strok? Ne. Aha, ni, dobro, okej. Okay. Mogoče zato, ker je tukaj, pa ne upaš povedati. Dobro, ne bom te preveč mučil tukaj na odru. Povej mi, koliko let pa že igraš harmoniko? Eno. Eno leto. To pa si zasluži en aplavz, eno leto. Pa je na našem tekmovanju
Bravo, Filip, super, vidiš. Zaigral pa bo okroglo polko Lojzeta Slaka. Pa da vidimo, če si boljši kot Lojze, a velja? Ja. Super. Ja, takole, pa smo seveda naprej z našim tekmovanjem. Kar hitro se tole odvija naprej. Jaz upam, da bomo kmalu videli tudi, kdo v tej skupini oziroma kateri trije iz te skupine gredo v finale. Sedaj pa se selimo čisto na drugi konec Slovenije, na Škofljico. Od tam pa prihaja Gašper Štajnar. Gašper danes prihaja od najdlje. Kakšna je bila pot do Maribora? Kar dolga. Dolga pot je bila, res. Ki pa si se vse peljal? Super, prihajaš iz Škofljice. Povej, je tam v vašem koncu veliko harmonikarjev? Ja, še kar, ker je bliz Dolenjska. Aha, to je bliz Dolenjske, to je tista stara cesta, ko se pelje na Dolenjsko, a ne? Je tako? Seveda, ja. Povej, koliko let pa že ti igraš harmoniko, glede na to, da si še mlad? Koliko let? 6 let pa pol. 6 let pa pol, no super, potem že nekaj znaš, koliko lahko rečeva takole, za eno ohcet bi že znal zaigrati? Ja. Že? Super. Če se hoče kdo poročiti, tu imate harmonikarja, ba je obvlada, pa bomo zdaj slišali kako. Najprej pa nam bo zaigral pesem Spomin na Cirih, Slavka in Vilka Osenika. Izvoli. Thank you.
Gremo naprej, imamo, da preštejemo, še dva kandidata v tej najmlajši starostni skupini. Ja, in gremo naprej, Mišel Horvat je z nami. Mišel, dobra oprava za harmoniko. Ja. Odkud si? Grajenščaka. Iz Grajenščaka si, dobro. Drugič moramo tvojemu učitelju povedati, da ti bo kupil neke kavbojke, take primerne za tale naš odr. Malo heca. Koliko let pa že igraš harmoniko? 6 let pa pol. 6 let pa pol? Koliko tkole pesmi že znaš na pamet? 100. Okrog 100. Skoraj več kot tvoj učitelj. Ja. No super, vidiš, zelo lepo. Sedaj pa bomo slišali pesem Veselo po domače. To je kakšna priredba? Ne, ne. To je pesem Slavka Avsenika. Veselo po domače, izvoli. In takole smo počasi končali z najmlajšo starostno skupino. Še zadnjo tekmovalko imamo. Vesel sem, da je kar nekaj tekmovalk danes z nami. In z nami je Tina, Tina Kalajžič. Pridi, Tina. Lepa oprava. Mogoče bi z Mišelom bila skupaj lahko zaigrala. Sicer pa odkot prihajaš? Izraven na Koroškem. Izraven na Koroškem, super. Reči mi, kdo pa je tvoj učitelj? Klemen Rošer. Ou, imaš znanega učitelja, pa je kaj strok? Kdaj pa kdaj. Ha, kdaj pa kdaj, ko ti ne znaš ali kako? Včasih, ja. Ha, včasih, super. Ja, koliko let se pa že učiš harmoniko?
8. 8 let. In zakaj harmonika? Ker jo je igral že moj dedek in me je navdušil. Res, super. To je spodbudno. In spodbudno, da tudi dekle igra harmoniko. Zaigrala pa nam boš Valček, Klemena Rošara, Ples pod zvezdami, je tako? Tina Kalajžič. Novo v Mariboru. Trgovina, servis in rezervni deli kmetijske mehanizacije Hojnik na parkirišču Elekler. Akcija vrtnih kosilnic, parkovnih traktorjev, motornih žag in ostalega programa znamke Stiga ter profesionalnih motornih žag Jonsere. Več informacij na telefonu 040 343 800 ali na hojnik-maribor.si. Možnost nakupa do 12 ali 24 obrokov s kartico Diners. Osvežitev si želite, v bar Naomi odhitite. Verjetno najcenejši bar v mestu, na Tržaški cesti 23 v Mariboru. Osvežilne pijače, okusna kava in alkoholne pijače, prijazno osebje. Posedite lahko tudi na veliki terasi, nazdravite pa lahko tudi v notranjosti lokala. Dobimo se na kavi v baru Naomi na Tržaški 23 v Mariboru. Ah, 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 ah.
V Šentilju na Mariborski cesti 43 vas pričakujejo v prelepem ambientu pizzerije Paviljon. Nudijo vam več različnih vrst odličnih pic iz krušne peči. Svojim strankam pa pripeljajo pico tudi na dom na relaciji Pesnica Kungota Šentil. Za vas so odprti vsak dan med 10. in 22. uro. Lepo vabljeni v pizzerijo Paviljon v Šentilj. Modra jeklenka, modra odločitev. Najbolj ugodne jeklenke za samo 18,95 evra. Za področje Štajerske, Koroške, Prekmurja in Prlekije. Pripeljemo vam jo tudi na dom. Pokličite nas na 051-605-314. Veselimo se sodelovanja z vami. Modra jeklenka, modra odločitev. Takole, dragi moji, zdaj pa imamo še eno skupino. V tej skupini imamo dva tekmovalca, tako da smo se odločili skupaj s komisijo tako, da bomo iz najmlajše starostne skupine dali 4 finaliste. Tukaj pa pač ta dva finalista, ki sta pač ostala. Tako da bomo kar med 4 izbirali potem finale. Ampak nismo še končali. Tako da sedaj vabim na oder Andreja Hartmana. Kako smo, Andrej? Pa vredi. Pa vredi? Dobro. Glede na to, da si star 16 let, si, kako ne rečem, prišel v toto starejšo starostno skupino, to je pa tudi nekaj, ja ni? Res je. Konkurence ni, ja. koliko časa pa že ti harmoniko igraš? 8 let. Tam nekje. Ha, dobro, super. Povej, glede na to, da te uči Siniša Čeh, je strok učitelj? Kar, ja. Je pa tudi zelo zabaven. Je zabaven, ha. Daj mi ti to malo razloži, kako to zdaj poteka, kakšen vic vmes pove, ali kako? Jo, to obvezno. Ha, to obvezno, dobro. Ne bom te preveč mučil tukaj na odru, zaigral boš Moje sanje, sanje najne. To je venček, kdo ti je ta venček naredil? A ni to Robert Gotaj? Ja, ne vem, to moraš ti povedati. Meni se zdi, da je dobro. Imaš prav, Robert Gotar. Povej mi še to, odkot prihajaš. Skopje, na Kozjavko. Dobro, to je v občini Požbalt. Občina Podvelka. Super, dobro. Mislim, da je prav, da ti prepustim kar mikrofon. Izvoli, Andrej. Thank you.
Takole pa je Andrej svoje odigral in imamo samo še enega. To je, bom rekel, malo velika razlika, kaj ti Andrej je star 16 let, naslednji pa je star kar 70. Dobro, bomo videli, kako se bo odrezal. Potem pa bomo mi počakali komisijo, da svoje pove. Razglasili 4 iz najmlajše starostne skupine in te 3, ki so in v bistvu ta 2, ki sta sedaj odigrala v tej starejši starostni skupini, tako bomo dobili 6 finalistov, ki se bodo še enkrat pomerili med seboj. No, naj povem, da bo prav posebnega zmagovalca bo izbralo tudi prevozništvo Joco. Posebni zmagovalec po njihovem izboru bo dobil tudi tale lepi pokal. Sedaj pa vabim na oder, ne boste verjeli, 70 let starega, prihaja iz Idrije, dajmo mu en velik aplavz, Zlatko Mohorič. Kako smo, Zlatko? V redu smo. Iz Idrije prihajate? Koliko časa ste se pa vozili do Maribora, čuj? 2 ure pa pol. 2 ure pa pol, to pa si zaslužil aplavz, bravo! Ja, dlje ko naši kamermani, ne moreš verjeti. Super! Super. Se zdaj takole javno preko kamer se bova zahvalila Štajnerjem, ja. To so tisti, ki izdelujejo najboljše čevlje za narodne noše. Ampak nekaj drugega me zanima. Zlatko, pridete večkrat takole na taka tekmovanja, kljub tej starosti? Ja, če se le da pridem. Koliko let pa že igrate harmoniko, to mi povajte. Ko sem šel v pokoj, 11 let. Šele 11 let, bravo, nikoli ni prepozno, bravo, to si zasluži aplavz. Glede na to, da smo v Mariboru, sej navijate za Maribora, ne? Ja, seveda. Super, ja, zdaj se je dobro izmazal tole, kar je zdaj povedal. Zaigral pa bo pesem Ivana Ruparja, Vesela družba in Zlatko Mohorič, izvolite. We'll be right back.